A že snimaš? A, vedno me snima, pa mi sploh nič ne poveš. Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo pripravljali pomladno sladico. Na svoj račun boste prišli ljubitelji tako čokolade, kot jagod, kot kokosa. Tole so čokoladne rezine s kokosom in jagodami. Sestavljene so iz treh glavnih komponent. Kokosov dakva biskvit fino usrka vso sočnost, ki ga obdaja. Potem imamo še svežino jagod in pa mus iz temne čokolade. Oziroma stepenega naše iz temne čokolade. Vse skupaj še oblijemo s temno čokolado in jaz bom nehal govoriti. Kaj se mi tega da ful luštno. Tole je res neverjetno. Sočno je, kar ste pisali v stiha. Ne mogu začeti peš. Ful je dober. Za ta recept bomo najprej pripravili čokoladni ganaš. To pa naredimo zato, ker mora odstati približno 6 ur v hladilniku. Lahko pa tudi čez noč eno večer prej pripravite tole zadevo. Najprej bomo namočili želatino. Lističe želatine namočimo v hladno vodo, kajti v mlačni se bojo stopili. Res je treba uporabiti hladno. Nato vzamemo temno čokolado in jo damo v večji vrč. 300 ml smetane zlijemo v lonec in jo pričnemo počasi segrevati. Ko je želatina namočena nekje dobrih 5 minut, jo dodamo v vročo smetano, premešamo toliko, da se raztopi. Želatina se je zdaj fino stopila v vroči smetani. Tu noter imamo pa temno čokolado, lahko pa uporabite nekje med 60% ali 70%, lahko pa tudi 80%, sam potem bo malce bolj grenko. Zdaj pa tole vročo smetano prelijemo in vedno, ko prelijemo smetano čokolado, jo pustimo kakšne 2 minuti stati pri miru, ne takoj začeti mešati, ne damo čas, da se počasi začne topiti. Čokolado pustimo stati v vroči smetani nekaj minut, nato jo pa premešamo, tako da se raztopi. Zdaj vzamemo palični mešalnik in tole dobro premešamo, da ne bo kakšnih koščkov. Nato prilijemo še 200 ml hladne smetane za stepanje in ponovno premešamo s paličnim mešalnikom. Ko imamo ganaš oziroma osnovo za ganaš pripravljeno, to mora zdaj v hladilnik, rekel sem vse, nekje 6 ur. Da se fino strdi, ali pa najboljše, če naredite en večer prej tole, ki je res 1-2-3. Pokrijemo s folijom, tako da se folija dotika površine in to zato naredimo, da ne bomo dobili kakšne skorice, da ne bo oksidiralo. In to je to. To gre zdaj v hladilnik. Kokosovo moko ter mlete mandlje stresemo kar neposredno na pladenj, premešamo, razporedimo v čim bolj tanko plast, nato pa pečemo približno 8 minut pri 180 stopinjah Celzija. Nato tole odstranimo iz pečice in vse skupaj prestavimo iz pladnja dol v ločeno posodo. Kokos, mandlji super dišijo. Nujno je treba popražiti, ker potem dobimo veliko več arome in, ko je praženo, direkt dol iz pladnja, ki je bil pečici na eno drugo posodo, da ne bo še ta pladen dodatno pražil in se mogoče se skupaj prismodi. Zdaj pa ločimo 4 jajca, ki so na sobni temperaturi, na beljake in rumenjake. Rabili bomo samo beljake. Beljake začnemo stepati v mešalniku, najprej kar brez sladkorja toliko, da se pričnejo peniti, nato pa žlico po žlico notri dodamo 150 g sladkorja v prahu. Vse skupaj stepemo nekje do mehkih vrhov, vmes pa dodamo še malce soli in arome mandljev. Ko imamo meringo stepeno do mehkih vrhov, si pripravimo pekač.
damo gor peki papir, ki ga takole fiksiramo za čisto malce meringe. Če imamo pa slučajno silikonski pekač, oziroma če ga imate na voljo, je pa še bolje. Zdaj pa, tole imamo pripravljeno, vzamemo... Vse si bom roko dal. Vzamemo ohlajene oreščke in kokos in notri vmešamo še škrob, sladkor v prahu, potem pa vse skupaj nežno vmešamo v stepene beljake. K ohlajeni mešanici kokosa ter mandljev dodamo 50 g sladkorja v prahu, koruzni škrob in dobro premešamo. Mešanico mandljev in kokosa zdaj v dveh korakih nežno umešamo k stepenim beljakom. Ko imamo vse dobro premešano, vzamemo žlico tega nadeva in mu primešamo ohlajeno stopljeno maslo. To dobro premešamo, tako da bo vse skupaj homogeno in umešamo nazaj k celotni zmesi za biskvit. Zdaj vse skupaj enakomerno razporedimo na pekač 30x40 cm, obloženje pa s papirjem za peko, lahko ga obložite tudi silikonsko podlago. To bo še bolje v bistvu. Ko imamo maso za dakva, takole razmazano na pekač 30x40 cm, tik preden je v pečico, samo površino še rahlo posujemo sladkorjem v prahu. Potem bomo pa dali tole na ogreto pečico, 180 stopinj, brez ventilacije, na sredini pekli bomo pa nekje 18 do 20 minut. Zdaj pa tole prestavimo v ogreto pečico, pekli bomo na 180 na sredini brez ventilacije, približno 20 minut. Nato pa odstranimo, ohladimo in ko je še toplo, takole odstranimo iz pekača in odlepimo papir za peko. Biskvit je zdaj ohlajen, dakva, zdaj pa preprosto tole razrežemo na 4 plasti. Zlagali ga bomo v takšnem pekaču, ki ima dimenzije 30x približno 10-11 cm in mora v bistvu noter pasati. Jaz si ponovat kar takole zarežem, postavim gor modelček in potem izrežemo z nožem, ki ima žagico. Nežno in počasi. Ohlajen kokosov dakva narežemo na 4 pravokotnike dolžine našega pekača, torej 30x10. Uporabimo pa nož z nazobčanim rezilom. Zamrznjene jagode stresemo v lonec, dodamo sladkor, limonino lupinico ter nekaj limoninega soka. Postavimo na štedilnik in kuhamo na zmernem ognju, tako da jagode spustijo vodo in se zreducirajo. Medtem, ko počasi kuhamo jagode skupaj s sladkorjem in limono, si pripravimo pekač, iz katerega, v katerem bomo zlagali torej našo torto, in sicer vzamemo živilsko folijo in jo takole do dna obložimo. Ideja je, da bomo v bistvu potem lahko to ven vzeli iz pekača. Če imate pa takšnega z odstranljivim dnom slučajno, potem pa to zadeva veliko lažje. Takole mora malce čez visjeti, da bomo lahko pa potegnili. Ko imamo jagode pripravljene in tako fino pokuhane, jih zmešamo do gladkega s pomočjo paličnega mešalnika. Nato pa vzamemo želatino, ki smo jo vnaprej namočili, jo odcedimo in jo vmešamo še k vročim jagodam, tako da se želatina lepo stopi. Zdaj pa notri primešamo še na koščke narezane sveže jagode. Medtem, ko se jagode malce ohladijo,
si vzamemo iz hladilnika tale naš ganaš, ko smo ga dali nekaj 6 ur ali pa eno noč prej v hladilnik. Tole je čisto čvrsto, lejte. In to moramo zdaj vzeti metlico in stepati do mehkih vrhov. Kada bi stepali smetano, boste videli do mehkih vrhov. No, pa smo končno prišli do zlaganja naše sladice. Da ponovim, tole je pekač 30 x 11 cm. Dobro obložen z večjimi plastmi živilske folije, tako da ga bomo lahko ven potegnili, ko bo sladica pripravljena. Biskviti takvaj so že obrezani. Tukaj le ne vam pokažem, če se vam slučajno takole zgodi, da malo poči, nič hudega, ker se bo itak noter sestavilo in potem vse lepo povezalo. Damo noter eno plast. In začnemo z laganjem. Najprej plast dakvaja, potem bomo dali plast ganaša, potem jagode čez in to ponavljamo. Na prvo plast biskvita razmažemo tretjino stepenega ganaša. Tako si pomagamo kar z žlico. Povrh čokoladnega dela razporedimo prav tako tretjino jagodnega nadeva, na to pa zadevo ponavljamo, se pravi biskvit, čokolada, jagode. Ponavljamo tako, da bomo z zadnjo plastjo zaključili s plastjo biskvita. Tole je vse sestavljeno, še zadnjo, četrto plast damo na vrh. Jaz se vedno takole malo potresem te drobtince, da ne bo šle v jagode, ampak v bistvu čisto vse en. In potem tole zavijemo, damo v hladilnik za 4 urce ali mogoče tudi čez noč, ampak 4 bo dovolj, tako da želatina vse skupaj prime. Potem bomo pa samo še vse skupaj oblili z čokoladnim oblivom. Njami, ohohoho! Temno čokolado zmešamo skupaj z nekaj žlicami olja in stopimo nad vodno kopeljo. Našo ohlajeno sladico zdaj vzamemo ven iz modela, jo prekucnemo na glavo in odstranimo folijo. Vse skupaj prelijemo s topljeno temno čokolado. Malce razmažemo s pomočjo paletke ali žlice, tako da pokrijemo res celo površino sladice. Na to pa na vrh dodamo še mandljev krokant in pa sveže jagode. Ta sladica nas preseneti s svojimi čudovitimi okusi, sočnostjo ter teksturami. Narežemo približno 2 cm široke rezine in jih postrežemo. Vse skupaj pa hranimo v hladilniku. Želim vam prijetno ustvarjanje in seveda dober tek.